Že ime kolesarske povezave pove, da so se občine povezale z enakim namenom, čeprav je projekt šel po vojih. Vendar nekako že v poletju bodo že namenjena prva sredstva za označevanje te poti, tam, ki seveda je določena. Drugje, nadaljna pot pa je, da se bo na terenu s predstavniki občine dogovorilo, kje naj bi te poti tudi potekale. Z dogovorom, ki ga je podpisal tudi infrastrukturni minister Peter Gašperšič, bodo določili koordinatorja, ki bo med občinami usklajeval dejavnosti za izvedbo kolesarske povezave. Dokončno bodo morali namreč umestiti odseke in trase državnih ter občinskih kolesarskih povezav v prostor. In kar je enako pomembno, opredeliti način zagotavljanja denarja občin in direkcije za infrastrukturo. Zavezuje nas k temu, da bomo vsako leto primeren del sredstev uvrstili v proračun. Je pa to zelo velik napredek, predvsem pri razvoju tako turizma kot športa in pa tudi, bi rekel, usmerjenje v zdravo življenje. Za varno kolesarjenje je na prometnejših cestah nujno zagotoviti ločene in dovolj široke kolesarske poti, steze in pasove. Na manj prometnih pa predvsem umiriti motoriziran promet in opozoriti na navzočnost kolesarjev, se strinjajo podpisniki. Pretežni del te poti poteka ravno na območju naše občine in to po delu, kjer nameravamo, smo se že resno lotili razvoja turizma. In ta projekt nam bo seveda prišel prav. Upam samo, da bo realiziran tako, kot je obljubljeno. Slovenija naj bi do leta 2023 zgradila mrežo prek 1000 kilometrov državnih in regionalnih kolesarskih poti, je povedal Gašperšič. Prvič je, da na ta način spodbujamo in podpiramo tudi razvoj kolesarskega turizma in turizma nasploh. Drugič pa je seveda to prometna varnost. Direkcija za infrastrukturo je številnimi občinami podpisala dogovore za izvedbo kolesarskih povezav in marsikje dela že potekajo.